Ona pa je vse posod. V naših pričakovanjih. V našem hrepenenju. V naših vzdihljajih. V naših molitvah. V naših radostih. V naši domišljiji. V naših vprašanjih. Največ pa, verjeli ali ne, v naših odgovorih. Ljubezen je odgovor na vse, kar boli. Odgovor na sovraštvo, odgovor na nasilje, je odgovor te mi, odgovor vsem. Z eno besedo, ljubezen je odgovornost. Do sebe in vsakogar, do luči in vesolja. Zato nikar ne išči ljubezni, ves ta čas je v tebi.